peljemo potem tudi nekatere konkretne projekte. Se pravi, lahko govorimo o tako imenovanih medfunkcijskih timih, ki niso samo internega značaja, ampak povezujete v njih, kot ste rekla, tudi zunanje strokovnjake. Na čem je še poudarek pri eksternem izobraževanju? Gre predvsem za znanja, ki so najnovejša, bodisi na področju tehnologij ali razvoja izdelkov ali trendov, ki se dogajajo v svetu. Zato številni naši sodelavci odhajajo tudi na seminarje in konference po svetu. Nekateri so tudi člani določenih komitejev v okviru Evropske unije ali pa v okviru svetovnih združenj, ki se nanašajo na naše področje in na ta način prenašajo znanje pa naše poglede navzven in hkrati prinašajo to znanje in poglede tudi v Trimo. Zelo poznano je zgodba nabora oziroma iskanja najbolj učinkovite ideje v Trimu. Kako se je ta ideja rodila, kaj pravzaprav je in kakšna je nagrada na koncu? Ja, že tretje leto je bila letos podeljena nagrada za najbolj noro idejo. Gre za to, da zbiramo ideje, ki ni nujno, da so izključno vezane na naše področje dejavnosti ali na produkt ali na proces ali na tehnologijo. Lahko je z katerega koli področja in vabljeni so vsi, ki so zaposleni v Trimu, pa tudi če so samo en mesec ali pa bodisi 30 in več let. Tako da vse ideje so označene številkami, tako da komisija, ki izbira ideje, ne ve, kdo je prijavitelj, tako da lahko ta subjektivni element, da koga preferiramo, povsem izključimo, tako da eno leto je dobila recimo nagrado pripravnica, gradbena inženirka, in njena ideja se je dejansko uresničila in sicer v tem, da smo skupaj z dobaviteljem razvili tako imenovano iridescentno barvo, ki jo sedaj uporabljamo za naše fasade. Za letošnje leto je nagrado prejel eden od naših sodelavcev in nagrada je seveda zelo mikavna. Mogoče je bilo tudi zaradi tega preko 80 nekaj res odličnih idej. In kakšna je ta nagrada? Nagrada pa je obisk NASA centra in tečaj za astronavte. Fantastično. Torej inovativni tudi pri oblikovanju nagrad. Tudi. Kako je to sprejeto med ljudmi? Na kakšen način se potem tudi odzivajo, ne samo v tem, kot vidimo, da se prijavljajo na te nagrade, ampak tudi tokom dnevne dinamike? Na začetku, ko smo začeli leta 1995, kot sem rekla, sistematično razvijati izboljšave v okviru procesa kontinuiranih izboljšav, je bilo kar veliko aktivnosti potrebnih od vrha navzdol. Danes je tega veliko manj in ta proces generiranja idej se je razvil, bi rekla, kar v špiralo, ki gre navzgor in ogromno idej prihaja iz vseh koncev in vseh delov procesa. Omenila ste, da je bilo potreben močan proces na začetku od zgoraj navzdol. Kakšnih orodij, kakšnih prijemov se je v bistvu vodstvo posluževalo, da ste lahko začeli vzpostavljati tako imenovano učečo organizacijo, po čemer ste tudi poznani? Ja, eno je sam sistem, drugo je, ljudje želimo videti cilj, kaj bo firma in kaj bom jaz kot posameznik imel ali imela od tega. Zelo pomembno pri tem se mi zdi ne samo denarna nagrada, ki jo dobijo vsi udeleženci teh projektov, ampak tudi to, da si ljudje kot človeška bitja želimo biti uspešni, želimo biti opaženi, želimo biti pohvaljeni in vsekakor je to tudi eden od motivacijskih momentov, ki vzpodbuja k produciranju vedno novih idej. Torej, to je sestavni del vaših vrednot? Vsekakor. Poznan je koncept trimovca. Kaj je to trimovec? Ko smo oblikovali naše vrednote, smo želeli tudi zelo jasno definirati, kdo je človek, ki je zaposlen v Trimu. Mi vsekakor želimo, da je trimovec človek, ki mu je zaposlitev v Trimu izziv in sicer za profesionalno in osebno rast.
Mi ne želimo, da je služba v Trimu izključno služba od 6 do 2 ali od 8 do 3. Mi želimo tu imeti ljudi, ki so zadovoljni, ki so kreativni, ki jih delo v Trimu navdušuje in so zadovoljni. Trimovec je tudi nekdo, ki je odgovoren tako za osebni razvoj, kot za razvoj področja, na katerem dela, in tudi za razvoj podjetja. Torej prenašate odgovornost tudi nazaj na ljudi same pri njihovem celostnem razvoju. Absolutno. Odgovornost in svoboda sta izjemno povezani. Več svobode imaš, večja je tvoja odgovornost, in več svobode dajemo ljudem za ustvarjanje, večja je odgovornost. Eno brez drugega žal ne gre. Ste tudi soustanovitelj Inštituta za učeča podjetja, ki je v slovenski prostor vnesel zelo pomembno dinamiko v odnosu do znanja in seveda razvoju tega znanja. Trenutno tudi predsedujete temu inštitutu. Kakšno je njegovo poslanstvo in kako se čuti Trimo vpetega v širši slovenski prostor? Inštitut učečega se podjetja je ustanovila večje število slovenskih podjetij, ki smo razumeli znanje kot ključni generator nadaljnjega razvoja. In na začetku je bila osnovna ideja razvijati učeče se podjetje kot tako. V teh letih od nastanka inštituta pa do danes se je ideja razširila in nadgradila, tako da razmišljamo o učeči se družbi. In sicer iz razloga, ker smo ugotovili, da samo podjetja ne bomo zmogla vsega tistega znanja in naporov, da bi zagotovila ustrezen razvoj v globalni konkurenci, da potrebujemo zato tudi ustrezne izobraževalne inštitucije, tudi ustrezno dinamično državno administracijo in tudi civilno družbo in še koga, če želimo, da bomo dovolj dinamični in da bomo zmogli dolgoročno konkurirati v globalni družbi. Med ljudmi je zelo težko narediti preskok od neprestanih izboljšav in inovativnosti. Gre za spremembo operativnega k nekemu mislečemu procesu, ki mora seveda se hraniti iz kreativnosti posameznika. Je kakšna skrivnost v Trimu, kako to vzpodbujate, na kakšen način uspete doseči, da ljudje ne le izboljšujejo, ampak so sposobni razmišljati povsem drugače? Nekaj naboja mora biti že v človeku samemu. Dejstvo je, da vsi ljudje nismo idealni kreativci, da vsekakor nekateri imajo večje talente, kar se tega tiče, kot drugi. Je pa zelo pomembno, da te talente porabljajo na eni strani za svoje zadovoljstvo in uspešnost, na drugi strani pa tudi za razvoj podjetja. Znate pohvaliti? Znamo, mislim, da znamo, in mnogo bolj, kot smo včasih znali. Tudi navdušeni smo nad rezultati nekaterih posameznikov in mislim, da to tudi človeku dobro de. Vse te spremembe seveda bi bile nemogoče, če ne bi bilo vodstvo temu zelo predano. Morda celo lahko govorimo, ko spremljamo vašo zgodbo, o inovativnem vodenju. Kaj vse ste v teh letih razvoja, napredka, internacionalizacije spreminjali v svojem načinu vodenja? Lahko rečem, da se je stil vodenja od tistih začetkov bistveno spremenil. Spremenil se je pa predvsem zaradi tega, ker so se spremenile razmere tako v okolju, kot tudi znotraj podjetja. Predvsem se je spremenila bistveno kadrovska struktura zaposlenih. Mi trenutno zaposlujemo preko 40% ljudi z višjo izobrazbo, univerzitetno in tudi kar nekaj podiplomci, kar pomeni, da ljudje mnogo več znajo. To so praviloma ljudje, ki si želijo kreativne svobode in zato jo tudi dobijo. Seveda in na ta način vodenje, kot je bilo na začetku, ko je bilo mnogo bolj dirigirano, če tako rečem, ne pride v upoštev. V razmerah, ko pa smo začeli, ko so bili pogoji težki, ko so bile potrebne hitre reakcije in hitre odločitve za rezultate, je bil pa tak način vodenja edino sprejemljiv, pa enostavno način vodenja, kot je danes, ne bi prinesel ustreznih rezultatov.